Priklop Aena Smart Home je enostaven, saj vas skozi celoten postopek namestitve vodi aplikacija. Najprej v aplikaciji ustvarite uporabniški račun, nato pričnete z namestitvijo prehoda oziroma krvilnika. Le ta bo skrbel za povezavo med vsemi napravami, ki jih lahko kontroliramo v aplikaciji. Prehod najprej priključite v internetno vtičnico, nato še v elektriko. Sledi skeniranje QR kode na zadnji strani prehoda. Ko ga aplikacija zazna in aktivira, se lahko lotite dodajanja ostalih senzorjev in naprav. Za dodajanje nove naprave jo preprosto izberete iz seznama, kliknite gumb Select ter sledite navodilom na zaslonu vašega pametnega telefona. Namestitve vsake naprave oziroma senzorja so različne, vendar enostavne. Večnamenski senzor nam služi kot senzor zaznavanja premikanja, meri količino svetlobe v prostoru ter temperaturo. S pomočjo pametne vtičnice lahko preverimo, ali smo katero napravo pustili vklopljeno. Pametno žarnico lahko prižigamo na daljavo. Senzor za okna oziroma vrata nam sporoča, ali so se morda med našo odsotnostjo odprla ter kamere, ki nam služi kot vpogled v naš dom.